romskim svetovnim prvakom, tudi predvsem 3-0 skor Slovenije. Prva beseda seveda, pozdravljam vsak dan. Lep pozdrav vsem. Jasno, sem zadovoljen. Litvanci so sakramo, ne samo nam, zelo nevaren nasprotnik in kot ste videli, so izjemno močni. Atleti, trdi, fajteri, pravi, dobri šuteri, ni lahko igrati z njimi. In ni jih lahko gladko premagati. Mislim, da so moji fanti danes premagali gladko in da ta rezultat na koncu celo ni realen. Mislim, da smo bili boljša ekipa, da smo pa po nekih glasnih neumnostih in poklonili nekaj žog in zopet smo se lepo naredili nekaj neumnosti in Litvance vračali v igro. De facto, če smo včeraj bili silno neprecizni, smo danes bili izjemno precizni, zlasti v ključnih delih. Odpirali smo tekmo, takrat, ko je bila velika razlika, smo naredili z zelo preciznim metrom. Bili smo solidni v skoku, ne pa dobri, tu so bili Litvanci malce boljši in pa vse ostale argumente, atribute, mislim, so bili na naši strani. 21 asistenc pomeni zelo timska igra, veliko krasnih nesebičnih podaj. In pa prve, ki je igral danes briljantno, najbolj cenim teh njegovih 11 asistenc. Treba je narediti 11 asistenc. Vsaka čas prve. To je toliko majstva. Ja, res je, da imamo skoraj zdaj 3-0, kar nam bo posebej pomožilo v drugem delu, kajti samo smo nesli 4 točke in na drugem nas čakajo Latvijci, Španci in Turki, katere vse tri ekipe so premagljive, ampak so vsekakor nevarne sproti. Glede tekme moram reči, da smo ponovno, mislim, da bili čez cele tekmo boljši nasprotnik, imeli, mislim, da 30 dobrih minut, čeprav potem je ponovno sedel tisti padec, v katerem so se Litvanci razigrali. Zadeli tudi nekaj trojk in presekali nekaj žog za protinapade, ampak na koncu smo ponovno pokazali, da imamo karakter in tekmo vanjo pripravili do konca.